Zdaj pa je čas, da se lotimo slovenskega družabnega življenja. Kaj dogaja med znanimi Slovenci, si poglejmo v naši redni rubriki Zvezdne steze. V sredo so v Ljubljani podelili Bodečo Nežo nagrado za najbolj seksistično izjavo leta, na kateri si je letos kar 4 nominacije prislužil škofjeloški galeb Jan Plestenjak. Sporne izjave znanemu pevcu očitno niso škodile, saj je imel pred tedni kar 3 razprodane Valentinove koncerte, 3 dni zapored. Zelo simbolično, saj toliko časa običajno trajajo tudi njegove ljubezenske zveze. Jana smo prosili za komentar, a je povedal, da je vesel vsake nagrade, ki ima v imenu besedo seksi. Da je čisto pravi moški, pa je v soboto na Ptuju dokazal Filip Flisar, ki je po razgrajanju noč preživel na policijski postaji. Od športnika v smučarski disciplini, ki večino časa izgleda kot prerivanje v vrsti za sedežnico, drugega nismo pričakovali. S prihodom na tiskovno konferenco pa nas je kljub temu malo presenetil. Nega. Zmešan. Gleda, jaz svojega avta tak vam prijem, tak da vete, da nisem nič hudega hoto. Gospod Flisar, kako komentirate vaše včerajšnje obnašanje? No ne, nam izdaj, saj sem rekel, da se opravičujem. Številka slovenskega košarkaša Luke Dončića pa je bila inspiracija novega erotičnega položaja, ki je zajel športni svet. Gre za položaj, ki udeležencem omogoča tisto, kar je v sodobni spolnosti izrednega pomena, da lahko vmes oba gledata košarko. S tem prispevkom smo izpolnili tudi novo slovensko medijsko kvoto, po kateri mora biti vsaj 7% vsake informativne oddaje posvečene Luki Dončiću. To je bilo vse v Zvezdnih stezah. Z vami sem bila Ana Tavčar. Najlepša hvala, Ana. Bila si naravnost odlična. Zdaj pa pazi, kako greš po stopnicah.